Teče vam iz nosa, imate glavobol in vas muči kašelj. Nič neobičajnega za jesenski čas. A kako vedeti, ali gre za alergijo, prehlad, gripo ali COVID-19? Pri covidu je vročina praviloma nad 38 zelo visoka. Skoraj da ni bolnika, ki ne bi kašljal. Bolniki, ki imajo zaplete, začnejo težko dihati. To je tisti trenutek, ko je treba absolutno reagirati in poiskati zdravniško pomoč, nujno tudi na 112, če ne gre drugače. In še en simptom je, ki ga velikokrat opišemo, izguba vonja in okusa. Potek bolezni je odvisen od več dejavnikov. Zaenkrat je jasno, da huje zbolevajo starejši ljudje, med njimi je tudi umrljivost najvišja. 80% vseh okuženih preboli bolezen brez zapletov. So pa tudi še posamezniki, ki so velike uganke za nas. Poročajo, da se na intenzivnih oddelkih znajdejo 40-letniki, povsem zdravi, nekadilci brez pridruženih bolezni in imajo težek potek. Tako da je pravično in pošteno, da rečemo, da čisto vseh odgovorov še nimamo. Za vse tiste, ki bolezen prebolevajo doma, je NIJZ pripravil natančna navodila na spletni strani. Zelo pomembno je, da oboleli spremlja vsebnost kisika v krvi in ob pomanjkanju pokliče zdravniško pomoč. In kako to preveriti? Čisto počasi šteti do 5, če gre, zaenkrat še ni težav z dihanjem. Seveda so tudi vidni znaki, ki jih morda tisti, ki živijo sami, ne bodo opazili. Modrikasta barva ustnic, ušes, konic prstov. Potek nove koronavirusne bolezni pa je povezan tudi z zadostno količino vitamina D v organizmu. V eni izmed študij, ki to dokazujejo, so 50 bolnikom z dokazano COVID pljučnico dajali visoke odmerke vitamina D, 26 bolnikom pa ne. V skupini, ki je dobivala vitamin D, je samo eden od 50 potreboval premestitev v enoto intenzivne terapije. Nihče ni umrl. V skupini 26, ki niso dobili vitamina D, pa jih je morala polovica, se pravi 13, na zdravljenje v enoto intenzivne terapije, torej na mehansko ventilacijo, in 2 od teh sta umrla. Da kar 80% Slovencev v jesensko-zimskem času primanjkuje vitamin D, so ugotovili v obsežni vseslovenski raziskavi NutriHealth. Kar 40% jih ima hudo pomanjkanje vitamina D. Če pa upoštevamo bolj stroge smernice, pa lahko rečemo, da je le 5% prebivalcev pozimi optimalno preskrbljeno z vitaminom D. S hrano vnesemo zgolj okoli 150 enot vitamina D, za večjo odpornost proti dihalnim okužbam pa bi ga potrebovali kar 7-krat več, torej 1000 enot. A to velja le za vitke in zdrave posameznike. Tisti, ki so zelo debeli, morajo pa 3000 enot na dan imati. Najbolj tvegane skupine pa so stanovalci domov za starejše, kjer kar 84% stanovalcev trpi za hudim pomanjkanjem vitamina D. Pri teh smo pa svetovali, da morajo začeti z večjimi odmerki, da zapolnijo zaloge in potem vzdrževalni odmerek 1000 do 2000 enot na dan. Enako, če so debeli, toliko večji odmerki. V lekarni se cene vitamina D za enomesečne potrebe gibljajo med 7 in 20 evri. Zdravstvena zavarovalnica vitamin D krije le pacientom z določenimi boleznimi. Zato stroka zdravstveni zavarovalnici predlaga, da v času epidemije pokrije stroške vitamina D vsem ranljivim skupinam. Menimo, da s tem, da dobijo oskrbovanci DSO dovolj D vitamina in jim mi zvečamo odpornost, bodo porabili konsekventno veliko manj zavarovalniškega denarja za bolezni, za katerimi bi zboleli, pa zdaj morda ne bodo zboleli. Oziroma pri covidu, da ne bodo imeli take hude oblike covida, ki bi zahtevale zdravljenje v enoti intenzivne terapije, kjer veste, da je blazno drago zdravljenje. Z Zavoda za zdravstveno zavarovanje so nam sporočili, da so pobudo strokovnjakov sicer prejeli, a da menijo, da mora takšno pobudo dati strokovna skupina za COVID-19 oziroma Ministrstvo za zdravje, saj skladno z veljavno zakonodajo ukrepe za boj proti epidemiji načrtuje, izvaja in financira država.